Pozdravljeni, danes bomo govorili o prostem padu teles, torej kako telesa prosto padajo. In najprej si bomo pogledali en video. Ne? Video si poglej na spletni strani povezave, klikni na njo in potem gremo dalje. Če ste si zapomnili, pogledali video, torej kaj se je zgodilo. Ja. Krogla in pero, normalno, če spustimo, vsak ve, da se pravi krogla prej pade na tla kot pero. Se pravi, kot je pa povedal naš fizik, torej ni naš, ampak ja, če pogledamo svet kot celoto, potem je naš, torej gospod Brian. Izčrpali so ven zrak, zračnega upora več ni bilo. In torej v tistem trenutku, se pravi, ko pa se pravi spustimo, če spustimo okroglo in prvo v istem trenutku padata v istem, torej tudi v enakem času torej na tla. Zanimivo, torej nikjer tukaj več potem ne igra vlogo masa, ne? Masa, torej kilogrami. Pri tem našem prostem padu, ne? Sicer je to seveda povezano z gravitacijo. In gravitacijska sila, o njej še bom govoril, tam imamo mase. Ampak kakorkoli, zdaj torej prosti pad. Ne? Torej, ko bomo govorili o silah, to očitno mora delovati na vsa telesa na Zemlji. Neka sila, ki je pravimo sila teže, se pravi, če imamo to tla, se pravi, tole sila teže imamo in ki deluje na telesa očitno, pa še danes gravitacija dobro ne razumem. Ne? Ne potrebujemo, torej, verjetno še poteklo kar do veliko časa, da bomo bolje razumeli. Ampak izkaže se torej, ne, da je gibanje pospešeno in sicer enakomerno pospešeno gibanje. Prosti pad je enakomerno pospešeno gibanje. Torej vsa telesa padajo, če jih spustimo na zemljo, oziroma bom rekli, zaradi zračne kopora se boljše izrazimo, začnejo padati s pospeškom, ki je enak težnemu pospešku in težni pospešek označimo z G, sicer je 9,8 pa nekaj, ne? Poprečni težni pospešek mi bomo pa zdaj v šoli uporabili 10 metrov na sekundo kvadrat pri računu. Pri, torej, če gre za prosti pad, ne? Neko telo pada prosto, to pomeni, da ni zračnega upora, ne? Ničesar druge kot sila kot teža deluje na tole naš kroglo, zdaj, če je dovolj masivno, to dobro velja, ne, za neko kroglo. In če spustimo z neke višine, torej višino bomo označili s H, torej s H, potem se tej krogli začne hitrost seveda spreminjati. Tu zgoraj je torej hitrost nič, spodaj pa ima neko končno hitrost, ki bomo označevali z črko V. In torej, za to pot, za H, da pade dol na tla, ne, imamo enačbe za enakomerno pospešeno gibanje. In vse, kar moramo narediti je, ker je pospešuje, pada dol, torej na tla, s težnim pospešekom 10 metrov na sekundo kvadrat. Vse, kar moramo narediti,
je s, namesto s-ja pišemo h, ker pač nam je tako nekako bližje pri prostem padu, torej h. Torej, če prvo enačbo spremenimo, h je v nič je začetna hitrost, torej prvi člen odpade, torej v nič krat t, prvi člen lahko črtamo in nam ostane a plus a krat t na kvadrat polovic, namesto a pa lahko torej pišemo g. G krat t na kvadrat polovic. To je prva formula, ki jo uporabljamo. Potem lahko uporabimo tudi to drugo. Začetna hitrost je nič, torej imamo potem končno hitrost v na kvadrat. Tudi hitrost tik preden pade na tla, ne? Tu spodaj imamo končno hitrost. In se pravi, v vsakem trenutku imamo tukaj težni pospešek in tukaj končna hitrost. Ne? Končna hitrost je tukaj. Iz težišča lahko rišemo iz sredine krogle. Je plus, ne, torej tega plus ne rabim, pišem 2ah. Torej, da smo drugo enačbo uredili. In pa še tretjo enačbo bi lahko, končna hitrost je g krat t. Ne. Odlično. Pričemer je t, če govorimo o padanju, ne, dol čas padanja, ne. Čas, v katerem telo pade za pač nekaj metrov. Ne? Tako, ta čas, pa ta čas je v vsakem primeru enak. V redu. Torej, kaj bo vaša naloga? S pomočjo teh treh enačb boste rešili tri naloge, ki jih boste dobili. Malo razmisliti, kako bi jih obrnili in kaj bi storili, torej, ne? In se bomo potem, torej, bom jaz nalogo potem na koncu pogledal in potem vsakemu, torej, reševanje komentiral. Lepo bodite.